Modulena javno nastopanje. 5. del Satir vloge. Pri javnem nastopanju ponavadi uporabljamo enega od načinov komuniciranja, ki ima svojo specifično držo in govor. Ali veste, kateri so ti načini in kdaj uporabimo katerega? Virginia Satir, družinska terapevtka, je ugotovila, da vsak od 5 načinov sproža v nas določeno čustveno stanje in tudi vpliva na počutje ljudi okoli nas. Podrobneje si bomo ogledali, kdaj uporabimo katerega od načinov. Prvi prikazuje obtoževalca, drugi pomirjevalca, tretji razumarja, četrti odvračalca pozornosti in zadnji 5. je ozemljevalec. Obtoževalec. Ta projicira svoje slabe občutke in misli na druge. Išče nekoga drugega, da prevzame odgovornost, ko gredo stvari narobe. Deluje odločno in avtoritativno. Njegovo telo in drža sta asimetrična. Telo je nagnjeno naprej, dihanje je hitro in površno. Obtožujoče je usmerjen v sogovornika ali skupino. Porablja jezik: ti si kriva, ti vedno, ti nikoli ne, zakaj nisi. Notranji občutki pa predstavljajo osamljenost in neuspešnost. Pri javnem nastopanju boste obtoževalca uporabili takrat, ko boste želeli preusmeriti pozornost nekam, ali na temo, prostor ali človeka. Z obtoževalcem lahko poudarimo nekaj. Pomirjevalec. Pomirjevalec pomirja situacijo, se opravičuje, prosi, nastop je zadržan, odgovornost preusmerja drugam, išče kompromise, pogosto prevzame krivdo nase. Deluje proseče in opravičujoče. Telo in drža. Drža je simetrična, odprta, rahlo sklonjena. Dlani so obrnjene navzgor in tudi roki se premikata navzgor. Jezik pravi: pomagaj mi, hočem ti ustreči, rotim te, strinjam se s teboj. Notranji občutki pa: počuti se manj vrednega, samozavest je šibka, ustrežljivost je na prvem mestu, noče se zameriti nikomur. V javnem nastopanju se bomo pomirjevalcu poskušali izogibati, ker deluje kot oseba, ki se ji opravičuje, zato ker nekaj ne ve. Razumar. Uporablja vedenje in jezik zato, da skrije čustva. V pogovoru torej deluje premišljeno, mirno, hladno, ne kaže čustev, operira izključno z dejstvi in logiko. Pogosto je distanciran, disociiran od dogodkov. Glas je monoton in je čustveno neopleten, zato deluje nevtralno. Podaja informacije in pri tem uporablja abstrakten jezik. Telo in drža sta asimetrična, pogosto je ena roka na prsnem košu in druga na bradi, položaj mislica. Gestikuliranje je pasivno, obrazne mimike skoraj da ni. Jezik. Razmišljam o tem, kar si povedal. Naj razmislim za trenutek o tem, takole, dejstva so taka in drugačna. Notranji občutki izdajajo: moram se nadzorovati, ne smem se prepustiti občutkom, ne smem se zmotiti. V javnem nastopanju razumarja lahko uporabljate, ko pride v skupini do diskusije, ko nekdo pripoveduje kakšen primer iz prakse in podobno. Na ta način boste dali občutek človeku, da razmišljate o tem, kar vam je povedal. Odvračalec pozornosti. Zanj je značilno, da je lahko v enem trenutku deluje kot obtoževalec, v naslednjem kot pomirjevalec in potem vidimo še razumarja. Nepredvidljivo preskakuje iz enega vedenjskega vzorca v drugega. Pri sogovorniku zato s tem menjavanjem neverbalne govorice, spreminjanjem višine glasu in hitrosti govora, skokovit način govorjenja in postavljanja vprašanj, brez da bi počakal na odgovor, ustvari zmedo. Drža je povsem asimetrična. Živo gestikuliranje z rokami, pogosto je ena roka iztegnjena in dvignjena, druga pa pod drugačnim kotom spuščena, značilna je živa obrazna mimika. Jezik je: ne vem, tega nisem zakrivil jaz, ne vem natančno. Notranji občutki pa: počutim se neuravnoteženo, nisem sprejet, ne sodim sem. Odvračalca pozornosti lahko pri javnem nastopanju uporabite takrat, ko je skupina malce zaspana in seveda, ko govorite o stvarih, ki niso bistvenega pomena. Ozemljevalec, to je način komuniciranja, ki so ga prvim 4 dodali kasneje. V javnem nastopanju ga zelo pogosto uporabljamo. Zanj je značilna namreč kongruentnost, zaradi katere deluje na svojo okolico prepričljivo. Nastop, vedenje, višina glasu pri ljudeh spodbudi zaupanje v tisto, kar sporoča. Nastopa umirjeno, z uravnoteženo telesno držo in rokami, ki se gibljejo v višini prsnega koša navzdol, njegova govorica pa je pomirjujoča.
Višina glasu upada, hitrost govora pojema, značilni so tudi premori, potem ko nekaj pove, da poudari učinek sporočenega. Telo in drža sta simetrična, roke se premikajo navzdol z dlanmi obrnjenimi proti tlem. Jezik sporoča, to je resnično, to je bistvenega pomena. Notranji občutki izražajo samozavest, jasnost in neposrednost. Zato ozemljevalca uporabljamo najpogosteje, ko javno nastopamo. Vse ostale pa po potrebi, odvisno kakšen učinek želite doseči. Ponovimo. Ozemljevalec naj bo najpogostejša telesna drža, obtoževalca boste uporabili takrat, ko boste želeli nekaj poudariti, pomirjevalcu se načeloma izogibamo, lahko pa ga uporabite zato, da pomirite skupino, če je skupina razburjena. Razumar takrat, ko vas ljudje sprašujejo, ko pripovedujejo svoje primere in kaj podobnega. Odvračalec pozornosti pa bo na vrsti takrat, ko bo treba skupino malce spodbuditi oziroma zbuditi.